Sem Vladimir Žakelj in učim praktični pouk na šolskem centru Škofja Loka. Nahajamo se v delavnici strojne obdelave, kjer dijaki opravljajo praktični pouk. Najprej se srečajo s klasičnimi stroji, torej klasično obdelavo, klasično struženje, klasično frezanje, nato pa preidejo na CNC tehnologijo. Na delovni mizi je razstavljeno nekaj izdelkov, ki jih dijaki naredijo med izobraževanjem. Trenutno na stružnici izdelujemo navojno gred, na kateri izdelujemo navoj 1.30×1.75, na frezalnem stroju pa izdelujemo glavo vijaka 1.10. Moje ime je Ivan Štrukelj in sem učitelj praktičnega pouka na Srednji šoli za strojništvo v šolskem centru Škofja Loka. V tej učilnici se z dijaki drugih letnikov smeri orodjar in tretjih letnikov smeri strojni tehnik pričnemo učiti veščin programiranja CNC strojev. V ozadju vidite CNC frezalni stroj in CNC stružnico, s katerimi potem predelamo snovi na področju vreskanja in kasneje tudi na področju struženja. Vse se začne pri delavniški risbi, nato sledi zapis programa na računalniku. Ta se stoji iz koordinatnih točk, po katerih potuje orodje pri izdelavi želene oblike. Sledi simulacija obdelave, ki nam pokaže, ali smo stvari zapeljali pravilno, ali pa bo potrebna še kakšna korekcija. Simulacija programa je ključnega pomena, saj s tem lahko odpravimo mnoge napake oziroma preprečimo lome orodja, obdelovanca ali pa celo stroja. Ta zapis prenesemo preko medija na stroj, preverimo vse pozicije orodja, opnemo obdelovanc in vklopimo stroj. Znanja, pridobljena na tem področju, dijaki uspešno uporabljajo pri svojem delu v podjetjih in s tem dvigujejo svojo vrednost na trgu kot dobro zaposljiv kader. Sem Matjaž Luznar, učitelj strokovno-teoretičnih predmetov na šolskem centru Škofja Loka. Poučujem predmete z področja strojništva, v največji meri pa 3D modeliranje in CNC programiranje. Vsak izdelek se začne z ročnim skiciranjem, potem pa gremo na računalniško risanje, kjer izdelamo modele, sestave, ugotovimo pravilnost delovanja teh sestavov in na koncu izdelamo tudi dokumentacijo. Na osnovi risb izdelamo CNC programe, jih testiramo, ko simulacije pravilno delujejo, pa programe prenesemo na stroj in sestavne dele izdelamo. Veliko izdelkov izdelamo v naši učilnici, na frezalnem stroju in stružnici, ostale pa v ostalih delavnicah. Veliko sodelujemo tudi z zunanjimi partnerji, partnerskimi podjetji in drugimi izobraževalnimi inštitucijami. Za potrebe slepih in slabovidnih smo izdelali celo paleto izdelkov, ki jim služijo za pouk matematike, fizike in tehnike. Dijaki pa izdelajo v okviru 4. predmeta poklicne mature vsak svoj projekt. Za vse dijake, ki jih zanima oblikovanje in izdelava izdelkov z področja strojništva, je ta poklic prava izbira. Živjo, jaz sem profesor Primož Šturm, na šolskem centru Škofja Loka učim praktični pouk s poudarkom na CNC programiranju in reskanjem oziroma struženjem na CNC strojih. Ravno tako učim tudi prostorsko modeliranje, vključno z dokumentacijo. Učim bolj orodjarje in pa zaključne letnike strojnih tehnikov. Imamo več CNC strojev od manjših šolskih, kjer se lahko krmilna plošča menja. Imamo tudi 5-osni simultani stroj, industrijski, s fiksnim hajnihanovim krmilnikom. Je zelo super za orodjare, ki se lahko navadijo oziroma učijo programiranja direktno na stroju in pa tudi za strojne tehnike, kjer se lahko naučijo simultanega oziroma 5-osnega reskanja s pomočjo CAM sistemov.
Lep pozdrav še v mojem imenu. Jaz sem Iztok Basaj in poučujem na tej šoli različne predmete z področja strojništva. Še največ pa računalništvo, 3D modeliranje in različne, bi rekel, računalniške tehnologije. V okviru našega predmetnega področja se boste srečali s 3D tehnologijami. Učimo se predvsem 3D modeliranja, zato uporabljamo mi program Creo. In v okviru projektnega dela se boste potem lahko vključili v naš laboratorij, kjer potekajo različni projekti, tudi mednarodni, v okviru Erasmus+, smo kar aktivni. Delajo se pa različni projekti, tukaj vidite nekatere primere. Kar se tiče 3D printerjev, imamo dva 3D printerja, to je Creality za večje izdelke, višine do 400 mm, za manjše do 200 mm imamo pa Sidoh, ki je tudi v zaprti komori in zaradi tega tudi bolj kvalitetno printa. 3D skener zajema barvo, teksturo, kot tudi samo obliko. Prednost je seveda v tem, da potem niti ni treba modelirati. Mi si objekt vzamemo obstoječega v naravi, na primer, ga poskeniramo, nakar ga pa v nekem modelirniku naprej obdelujemo. Na začetku simuliramo osnovne mehatronske sklope, kot so semafor, nivojski prehod, garažna hiša. Učenje poteka od preprostih nalog, kjer se dijaki naučijo žičenja krmilnika in programiranja, do malo kompleksnejših, kjer se naučijo uporabljati tudi induktivne senzorje, pneumatske komponente in senzorike. Ko dijaki osvojijo osnovna znanja pneumatskih komponent, začnemo z izvajanjem simulacij v programu Christo Fluid Sim. Sprva dijaki morajo po navodilih tvoriti pneumatsko schemo in potem razložiti tehnološko skico. Nato obratno, torej od rešitve k problemu. Za učenje elektronike in mehatronike uporabljamo Funduino komplete. S pomočjo teh kompletov se naučimo osnovnih vezav LED diod, tipk in pa različnih senzorjev. S tem vezjem simuliramo uporabo RFID tehnologije v proizvodnih procesih. Če je čip pravi, posveti zelena LED dioda, če pa čip ni pravi, pa posveti rdeča LED dioda. Sem Franc Jelenc, po poklicu sem mojster strojnih inštalacij. V šolskem centru Škofja Loka poučujem praktični pouk. Vsak segment strojnih inštalacij, kakor je vodovod, ogrevanje, prezračevanje, klimatizacija in delo s tehničnimi plini, ki se uporablja pri hladilskih sistemih in toplotnih črpalkah, učencem predstavimo na učnih pripomočkih, ki smo jih v veliki meri izdelali skupaj z dijaki v sklopu pouka, saj s tem največ pripomorejo k razumevanju in delovanju sistema. Za pomoč pri upravljanju regulacij se uporabljajo sistemi povezani na mobitel in internet, ki omogočajo enostavno servisiranje in uporabo za stranko. Glede na to, da je inštalater strojnih inštalacij iskan in odgovoren poklic, vabim vse dijake, ki so radi samostojni, samoiniciativni, da se pridružijo izobraževanju v našem šolskem centru. Sem Monika Kadalin, v šolskem centru Škofja Loka poučujem predmete na področju energetike. Dijaki na področju energetike najprej spoznajo osnovne termodinamične zakonitosti, kasneje dijaki to znanje nadgradijo s preračunom krožnih procesov v delovnih oziroma toplotnih strojih in tudi z preračunom toplotnih izgub v objektih. Dijaki spoznajo različne vire energije ter njihovo uporabnost. Naučijo se, kako delujejo motori z notranjim zgorevanjem, kakšna je sestava izpušnih plinov ter katere emisije pri izpušnih plinih nastajajo. Dijaki spoznajo delovanje različnih elektrarn, s pomočjo spletne aplikacije pa lahko tudi spremljajo proizvodnjo električne energije po posameznih državah. Pri energetiki se dijaki naučijo, kako delujejo hladilni sistemi, toplotna črpalka, klimatske naprave in različni ogrevalni sistemi, pri katerih je sedaj smiselno tudi že upravljanje na daljavo. Pri različnih ogrevalnih napravah nastajajo tudi dimni plini,
katerih sestavo lahko naši dijaki tudi izmerijo. Sem Tomaž Bogataj, učitelj praktičnega pouka na šolskem centru Škofja Loka. V šolskih delavnicah poučujem dijake za delo avtoserviserja. Sedanji avtoserviser je sestavljen iz prejšnjih dveh poklicov avtomehanik in avtoelektriker. Smo v avtomehanični delavnici. V tej delavnici se naši dijaki spoznavajo z praktičnim delom na osebnih vozilih. Pri nas se dijaki spoznajo z nastavitvijo podvozja, to je geometrijo koles. Poučujemo na najsodobnejših napravah, to je optika Hunter, ki je zelo preprosta in enostavna za uporabo. S pomočjo diagnostike TEX-a odpravljamo napake na vozilu, preverimo parametre in diagnosticiramo okvare. Z dijaki opravljamo različna popravila na motornih vozilih, menjavo olja, menjavo zavodnih ploščic, menjavo filtrov, menjavo zobatih jermenov in podobno. Sem Jure Mrak, učitelj praktičnega pouka za avto karoseriste. To je sestavljen program iz avtoličarja in avtokleparja. Dijake učimo od vseh osnov, kar se tiče in avtoličarstva in avtokleparstva. Program poteka tudi po vajeniškem sistemu. Pri nas v naših delavnicah delamo na vozilih strank, zunanjih strank, to pa zato, da se fante in dekleta naučijo odgovornosti in tudi bolj resnega dela. Počnemo vse od osnov, se pravi avtokleparstva, menjava delov, varjenje novih delov, poravnava pločevine. Pri ličarskem programu pa do priprave površine za lakiranje, lakiranje, odprava napak po lakiranju, poliranje in čiščenje vozila. Delo je razgibano, imaš veliko izzivov in tudi na trgu je veliko, veliko povpraševanje po tem kadru. Najprej se predstaviva Smart električno baterijsko vozilo in Janko Brec, učitelj strokovno-teoretičnih predmetov. Trije dijaki programa Avtoservisni tehnik so predelali Smarta z bencinskim motorjem v električno baterijsko vozilo. V nadaljevanju smo pred dvema letoma izdelali tudi električno polnilnico, ki omogoča polnjenje električnih vozil z izmeničnim električnim tokom. V letošnjem letu pa smo predelali dva invalidska vozička. Predelava je bila predvsem v baterijskem delu, torej s finčevo baterijo smo zamenjali z litij-ionsko baterijo, kar omogoča bistveno večji domet. Moje ime je Miro Bogataj in poučujem predmete z področja avtoelektrike. Na začetku se spoznamo z osnovnimi zakonitostmi v tokokrogu. Če jih ne poznamo in uporabimo pretanko ali žico iz neustreznega materiala, se žica pregreva. Potem se poznavamo z osnovnimi elementi v elektroniki in na modelu vžigalnega sistema pomočjo osciloskopa opazujemo časovne poteke, vžinih impulzov in podobno.